Pozdravljeni, dragi otroci. Prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Tokratna pravljica bo zagotovo nekaj posebnega. Namreč na elektronski naslov Moj knjižni kotiček afna@gmail.com sem prejela zelo prijetno ter prijazno sporočilo Evinega očeta s prošnjo, da preberem Evino najljubšo pravljico. In tako današnjo pravljico poklanjam zvesti poslušalki Evi. Srčna hvala, Eva. Sedaj pa predlagam, da se hitro udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Pika Pokec. Nekoč je živel mlinar. Bil je reven, a je imel lepo hčer. Pa je naneslo, da je nekoč govoril s kraljem, in ker se je hotel malo postaviti, mu je rekel: "Imam hčer, ki zna iz slame presti zlato." Kralj mu je rekel: "Ta spretnost mi je od sile všeč. Če je tvoja hčer res taka mojstrica, kakor praviš, jo pripelji jutri k meni na grad." Ko so jo pripeljali, jo je kralj vzel s seboj na skedenj, kjer je bilo vse polno slame, in je rekel: "Kar loti se dela. Če mi do jutri zjutraj ne popredeš te slame v zlato, boš morala umreti." Uboga mlinarjeva hči pa je sedla in sama ni vedela, kaj naj stori. Iz slame namreč ni znala presti zlata. Ko je svoje stiske zajokala, so se na mah odprla vrata in na skedenj stopil majhen možic. "Kaj mi daš, če namesto tebe napredem zlata?" jo je vprašal. "Svojo ogrlico," je rekla deklica. Možic je vzel ogrlico, sedel v kolovratu in predel, dokler ni bil votek na preslici poln. In tako je šlo vse do jutra. Takrat pa so bila vretena polna zlata. Komaj je sonce vzšlo, je že prišel kralj, in ko je zagledal zlato, se mu je v srcu prebudil še večji pohlep. Odpeljal je mlinarjevo hčer na še večji skedenj, kjer je bilo še več slame, in ji ukazal, da mora tudi to popresti v zlato, če je življenje drago. Ko je deklica spet vsa potrta sedela na skednju, so se odprla vrata in spet je vstopil možic in je vprašal: "Kaj mi daš, če tudi iz te slame napredem zlata?" "Svoj prstan," je odgovorila deklica. In možic je sedel v kolovratu in do jutra je imel vso slamo predelano v zlato. Kralj je bil na vso moč vesel, a mu še zmeraj ni bilo dosti zlata. Zato je dal mlinarjevo hči odpeljati na še večji skedenj poln slame. Rekel je: "Še nocoj jo moraš popresti v zlato. Če se ti to posreči, boš moja žena." Ko je bila deklica sama, je še tretjič prišel možic in rekel: "Kaj mi daš, če ti tudi to slamo popredem v zlato?" "Nobene reči nimam več," je odgovorila deklica. "Potlej mi obljubi prvega otroka, če postaneš kraljica." "Kaj se ve, kaj še bo," je pomislila mlinarjeva hči in mu ga obljubila, ker si drugače ni znala pomagati. Tako je možic tudi to pot iz vse slame napredel za cel skeden zlata. In ko je zjutraj prišel kralj in se našel, kakor je želel, se je poročil z njo. In tako je lepa mlinarjeva hči postala kraljica. Čez leto in dan je povila močnega fantka in sploh še pomislila ni več na možica. Ta pa je kar na lepem stopil v njeno sobo in rekel: "Zdaj mi pa daj, kar si obljubila." Kraljica se je ustrašila in začela možica milo prositi, a ta se ni dal omehčati. Ko pa je kraljica zajokala, se je usmilil in rekel: "Pustim ti 3 dni časa. Če do takrat uganeš, kako mi je ime, boš lahko obdržala otroka." Potlej je kraljica vso noč premišljevala o vseh mogočih imenih, ki jih je že kdaj slišala. Povrh tega je poslala slap po vsej deželi in mu naročila, naj poizve, kakšna imena so še po svetu. Ko se je možic drugi dan vrnil, mu je naštela vsa imena, kar se jih je spomnila. A možic je kar naprej ponavljal: "Tako mi želi ime."
Drugi dan mu je naštevala najbolj nenavadna imena. Mogoče ti ime Rebrnjak ali pa Koštrunček. Možic pa je venomen odgovarjal, tako mi že ni ime. Tretji dan se je vrnil v sel in rekel. Nobenega novega imena nisem mogel več najti. Ako sem prišel mimo visoke gore, sem zagledal smešnega možiclja, kako poskakuje po eni nogi in si pripeva. Danes kuham, jutri pečem petelina, a po jutrišnjem hralici grem po sina. Kakšna sreča, da nihče ne ve, da mi Pika Pokec je ime. Lahko si mislite, kako vesela je bila kraljica, ko je zaslišala to ime. In ko je kmalu po tistem prišel možic, mu je rekla. Si mogoče Nac? Ne. Ti je ime Ahac? Ne. Kaj pa, če si Pika Pokec? To ti je sam Rogač povedal, se je zarežal možic in si začel od jeze ruvati lase. Zacepetal je z nogo, da se je pot razklal na trske, potlej pa stekel v gost in ga ni bilo nikoli več na spregled. Ja, zelo luštna pravljica, kaj ne? Priznam, da je bil mlinar kar pogumen, ko je kralju predstavil svojo hčer s tako čarobno spretnostjo. In še dobro, da je na pomoč priskočil Pika Pokec. Čeprav njegove čarobne usluge niso bile zastojne. A na koncu se je k sreči vse dobro izšlo. In ne pozabite, otroci, obljuba dela dolg. Me je pa tale pravljica Pika Pokec spomnila na pravljico bratov Grim z naslovom Špicparkelc, ki pa je vsaj zaenkrat še ni v mojem knjižnem kotičku. Lahko pa prisluhnite mnogim drugim čudovitim pravljicam. Eva, še enkrat iskrena hvala, da tako rada prisluhneš pravljicam, ki jih sama z največjim veseljem prebiram. Prijeten pozdravček prav vsem in lepo se imejte. Čau, čau. Ja, Pika Pokec, ja.